Hej, ker vem, da si ne želiš izgubiti svoje telesne pripravljenosti, za katero si garal celo sezono, ti podarjam trening za aerobno vzdržljivost, ki ga lahko narediš doma. 30 sekund je dela, 10 sekund je pavze, to smo pa delali v živo z drsalci umetnostnega kluba, z drsalci drsalnega kluba Celje, tako da pridno treniraj in napreduj. Samo držiš tempo. 30 sekund. 3, 4, zdaj. Delamo, ja. Kaj ni treba prehitro za začetek, ker bomo imeli dosti različnih vaj. Ja, še. Ta je malo hitreje. Bravo. Živa hitreje. Super. Še malo. Še 5 sekund, 4, 3, 2, 1, pauza. 10 sekund pauze in imamo seal jacket. 3, 4, zdaj. Ja, super. Ja, Luna, pazi, da ne udariš, ajde. Super, smo že čez pol. Še 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pauza. Ok, naslednja vaja. Skačemo. Ok, menjavamo noge. 30 sekund. 3, 4, zdaj. Ja, še malo daljši. Poskok, tako je, evo, super. Ja, ota še malo daljši poskok. Ajde, Luna, ne levo, desno, ampak naprej, nazaj. Dobro, bravo. Še malo. Ja, pauza, ok. Imamo naslednjo obrat, se pravi obrat leva, obrat desna, obrat leva, obrat pol obrata. To imate vedel salke. 3, 4, zdaj. Ja, pol obrata levo, pol desno. Drži tempo. Super. Upam, da vas sosedi ne sovražijo. Še malo. Super, to. Še 5 sekund. Ja, bravo. Ok, naslednja vaja. 10 sekund pauze. Srednji visoki skipping. Bravo, Daša ima pulz za že 160. 3, 4, zdaj. Srednji visoki skipping. Še malo. Ja. Smo že na pol, še 15 sekund. Super. Še 10 sekund. Ni popuščanja. 3, 2, 1, pauza. Še samo zadnja vaja. Poskoki s počepa. Hop. 3, 4, zdaj. Ajde, zadnjih 30 sekund. Ja, bravo, vse. Ja, kar naj bojo povezani. Ja, živa še malo nižje v počep. Tija ota tudi. Ajde, Luna, super, ta je ne vidim. Maruša še malo nižje. In pauza, ok, super. Imamo 2 minuti pauze.